timu reci. A ti mu daj. Jesmo nebo? Tvoj stric je. Ne mara me. Lej, kaj sve mu zažgala gledališče, zan delava že več kot leto dni. Ja. Sva že dobila, kdaj je prosti dan? Ne. No, si predlago, da bi prosila zan? Ja. Da bi videla novo okno? Ja. No, potem mu pa reci. Ampak... Dobro jutro, gospod Nizar. Cene, Miran. Jutri bo res lep dan. Lepši bi bil, če ljudje ne bi občudovali oken, temveč kupovali pirhe. Prav. Adio. Kaj ti je bilo? Ustrašil sem se. Jaz bom rekel. Želite jutranje poročilo? Naj uganem. Proizvodnja raste. Hotel sem ugibati. Imamo veliko pirhov. Toda, ali je skladišče na pol polno ali pa na pol prazno? Delavke so zadovoljne, vendar utrujene. Prednost povzroči prijetno utrujenost. In v cerkvi bodo odkrili lepo okno. Mogoče je res lepo. Prazniki bodo čudoviti. Gospod Nezar... Ali nimaš dela s kokošmi? Smem nekaj vprašati? Ne.